Hojla, poslušaš Odkrito podcast, s tabo pa sem gostiteljica Vesna Ambrož, magistrica psihologije, predavateljica in psihološka svetovalka. Ta teden je v bistvu teden ozaveščanja o motnjah hranjenja in v skladu s tem nas danes čaka tudi prvi del poglobljene epizode o tem področju, o motnjah hranjenja, o negativnem odnosu do hrane in telesa in to je tudi področje, s katerim se poglobljeno ukvarjam že približno 7 let. Sprva zaradi lastne izkušnje, ki sem ti jo tudi zaupala v prejšnji 41. epizodi Odkrito podcasta, to področje sem pa preučevala tudi v svoji diplomski in magisterski nalogi in pa seveda imela čast pravzaprav sodelovati z mnogimi pogumnimi ženskami in moškimi na podlagi psihološke prakse oziroma psihološkega svetovanja. Zdaj na svoji spletni strani www.vesnaambrož.com sem v letošnjem letu tudi lansirala program Svoboda v prehrani, svoboda v telesu, ki ti pomaga do sproščenega in spontanega odnosa do hrane in telesa. Danes pa bom torej odgovarjala na vaša anonimna vprašanja, ki ste jih lahko zastavili na moji Instagram strani. V teh dveh epizodah bomo naslovili kar 14 čudovitih vprašanj, tako da najlepša hvala čisto vsem, ki ste bili tisti, ki ste soustvarjali to epizodo. Na začetku današnjega monologa pa bom razložila tudi nekaj glavnih razlik med motnjami hranjenja in pa nekaj razlik med čustvenim prehranjevanjem oziroma prenajedanjem in motnjami hranjenja, ker se mi zdi, da je to tudi neka taka osnova za razumevanje mojih odgovorov na vaše vprašanja potem tudi vnaprej. V opisu te epizode te pa čakajo tudi časovni zaznamki, da lahko med vprašanji preskakuješ, če želiš. Preden pa te spustim v dialog, te pa vabim tudi, da ta podcast oceniš in se nanj naročiš na tisti platformi, kjer ga zdaj poslušaš, da boš obveščen oziroma obveščena takoj, ko izide nova epizoda. Za naročnino in mnenjem si mi res v ogromno pomoč, ker tako tudi poskrbiš, da se moj glas razširi med druge ljudi, ki bi jih te vsebine utegnile zanimati. Noro vesela in vedno hvaležna pa sem, ko poslušanje epizode podeliš tudi na svojem Instagram storiju, pri tem pa me prosim ne pozabi označiti z Afna Odkrito podcast, da te lahko pošeram tudi na svojem profilu. Zdaj pa prijetno poslušanje. Hej! Ok, zdaj, preden gremo na naša vprašanja, bi prvo dve stvari, ki sta zelo pomembni in pa delujeta kot neka taka osnova za razumevanje tudi mojih ostalih odgovorov na vprašanja, razčlenili dve stvari in to je v prvi vrsti, katere motnje hranjenja poznamo, da si malo pogledamo, kake so njihove glavne značilnosti in pa kot drugo, pa tudi v bistvu kakšna je razlika med motnjami hranjenja in pa čustvenim hranjenjem. Ne, to se zelo pogosto tudi pojavlja kot eno tako vprašanje, ki mi ga zastavljate v Instagram inbox. Se pravi, kakšna je sploh razlika, če jaz rečem čustveno prenajedanje, pa potem motnje hranjenja, ne? In se tudi nekako včasih uporablja za to, ko govorimo o motnjah hranjenja, nekdo pač označi, da v bistvu gre pri njemu za čustveno prenajedanje. Ne? Se s tem ni nič narobe, je pa fajn, da vemo, kake so razlike. Se pravi, prvo bi si zdaj pogledali, katere motnje hranjenja mi poznamo. Motnje hranjenja imajo drugač največjo stopnjo umrljivosti med vsemi duševnimi motnjami. Celo višjo stopnjo umrljivosti imajo, kot pa recimo depresija, tako da govorimo o tem, da nekje od 5 pa do 20% ljudi z specifično anoreksijo nervozo umre. In tukaj govorimo bodi si zaradi komplikacij, ki jih motnja lahko prinese, bodi si zaradi samomora. Tako da to je ena taka pomembna in pa zelo, bom rekla, strašljiva informacija za vse nas.
Zdaj, če se pomaknemo torej na te neke glavne tipe. Diagnostični in statistični priročnik za duševne motnje ima par motenj oziroma obsega par motenj hranjenja, ki jih mi poznamo in pa ki so tudi verjetno tebi kot poslušalki oziroma poslušalcu znane. In to so anoreksija nervoza, bulimija nervoza in pa kompulzivno prenajedanje. Medtem ko zdaj se na novo pojavljata tudi izraza ortoreksija in pa bigoreksija. Zdaj ortoreksija pa bigoreksija še zaenkrat nista zavedena v tem statističnem priročniku. Tukaj pa govorimo samo o tem, ne, da se pravi, ne moreta biti prepoznana ali pa ne more biti človek z njima diagnosticiran. To pa ne pomeni oziroma ne izključuje dejstva, da je simptomatika zelo posebna, malo drugačna kot pri ostalih motnjah hranjenja in pa za posameznike, ki imajo te simptome, še kako zelo strašljiva pa obremenjujoča zadeva. Zdaj, če si najprej pogledamo tisto najbolj tipično, vsi, ki jo imajo v mislih, ko govorimo o motnjah hranjenja, je anoreksija nervoza. Tukaj govorimo o tem, da se posameznica oziroma posameznik, največkrat govorimo o posameznicah, zato ker je nekje 10:1 razmerje, glede tega, a obolevajo ženska ali pa moški, se pravi 10 žensk na enega moškega zboli, se pravi veliko več je pripadnik ženskega spola, ko so podvržene tej motnji. Tako da tukaj govorimo o res takem intenzivnem, drastičnem omejevanju hrane in sicer na način, ki vodi v izredno nizko telesno težo oziroma podhranjenost. Potem drugi tak glavni simptom je, da ima oseba velik, intenziven in pa iracionalen strah pred pridobivanjem kilogramov. Večkrat govorijo o tem, da ima oseba v bistvu strah pred debelostjo, ampak bolj pravilno bi bilo to pogledati na tak način, da ima oseba strah v bistvu pred zdravo telesno težo, a ne, ker se na vse pretege v bistvu želi obdržati v tistih okvirih telesne teže, ki so izredno nizki. Tukaj govorimo načeloma o ITM-ju za odrasle osebe pod 18,5. Je pa res, da jaz ful nerada uporabljam ITM-je, prvo iz tega vidika, zaradi tega, ker sploh ne kje naj začnem. Rekla bi, da ITM ni nekak najboljše orodje za ocenjevanje tega, a je nekdo podhranjen oziroma a ima nekdo anoreksijo ali pa drugo motnjo hranjenja. In tudi tako je, da v bistvu, ko se diagnosticira motnja hranjenja, da ne rabi oseba nujno zdaj biti res 18,5 ali pa pod oziroma ne, pod tem ITM-jem, da tudi dobi to diagnozo, ker se lahko postavlja diagnoza tudi pač ob drugačnem ITM-ju. Drugače je pa tudi za otroke pa mladostnike, kjer se pa upoštevajo še bistvo rasne krivulje, starost, spol in pa vse ostalo grejo v izračun tega ITM-ja, tako da tam se pa malo drugače tudi gleda. Se pravi, ja, to sta dva taka simptoma. Pri anoreksiji je tudi izkrivljena predstava o sebi prisotna, se pravi zelo velika distorzija pogleda na lastno telo. Po domače povedano se te posameznice in posamezniki dojemajo kot veliko bolj debeli, kot pa so. A ne? Tukaj gre za to, da imajo zelo velik občutek, da so veliko bolj težki. A ne? To je tisto glavno, da se občutijo težji, kot so. Sicer tudi a ne, vidijo na nek način, ampak predvsem je tisti občutek tukaj glavni. Potem drugi simptomi so pa tudi irregularne menstruacije oziroma izguba menstruacije. Potem mogoče ste videli pri komu take dlakice, se pojavijo po telesu, tako nek puh, temu se reče lanugo dlake.
Se pravi, zrasti od tega puha, predvsem po obrazu, tudi po vratu, pa drugod po telesu. S tem želi naše telo se zaščititi pred izgubo toplote oziroma pred izgubo energije nasploh, ki si je že tako ali tako ne more privoščiti več. Tako da na nek način želi telo samo sebe ogrevati, ker ne dobi na tak način, ne, da zrastejo te dlake, ker ne dobi dovolj energije z vnosom hrane oziroma hranil. Lahko pride pri teh posameznikih tudi do osteopenije oziroma do osteoporoze, se pravi, kostna masa se niža, potem, oziroma, ja, govorimo o nekem takem pomankanju mineralizacije kostne, zniža se srčni utrip, pojavijo se lahko težave z, na splošno z srcem, aritmije in tako naprej, in pa nekje približno 0,5% oziroma od 0,5 do 1,5% posameznikov ima to motnjo. Se pravi, recimo, da govorimo o tem, da to pomeni na 100 ljudi ima recimo en ali pa dva mata anoreksijo. To je glede procentov, ki so zavedeni, ne, tukaj vedno je pač tak, da mogoče tudi ti procenti niso ravno najbolj pravilni zaradi stigme, zaradi tega, ker pač v povprečju dejansko traja nekje 6 let, od 5 do 6 let, da posameznik z motnjo hranjenja tudi nekako pride naprej pa pove, da se srečuje za to težavo, oziroma največkrat pri anoreksiji so bližnji tisti, ki odigrajo ključno vlogo glede tega, da posameznika tudi spravijo naprej v resno obravnavo zdravstveno in ali psihoterapevtsko. Ja, sicer je pa prevalenca nekje tukaj. Kaj bi še mogoče povedla pri anoreksiji, je, da tukaj govorimo o tem, ne, če gre za res tako ekstremno različico anoreksije, kjer je potem potrebno posameznika pravzaprav prisilno hospitalizirati, ker je ogroženo že njegovo zdravje in pa življenje. Moramo, oziroma ljudje tam, oziroma strokovnjaki v znotraj pač bolnišničnem zdravljenju, pazijo, da se ne pojavi slučajno sindrom ponovnega hranjenja. Zaradi tega tudi ni priporočljivo, da se posameznik ali pa posameznica z anoreksijo loteva tega sama ali pa v sklopu svojega domačega okolja, a ne tega zdravljenja. Te osebe potrebujejo zdravljenje za strani strokovnjakov, to so psihiatri oziroma pedopsihiatri, klinični psihologi, zdravniki, tudi mogoče kakšni prehranski terapevti in tako naprej, ki delujejo vedno znotraj tega tima drugih strokovnjakov. Nikoli se ne tega lotevamo z, oziroma ne bi bilo prav, da se tega lotevamo z kakšnim prehranskim svetovalcem ali kaj takega, zaradi tega, ker lahko tukaj veliko, veliko škode naredimo. Tako da to je nujno izpostaviti. Glede tega sindroma ponovnega hranjenja, tukaj pa pravzaprav, a ne, tukaj govorimo o tem refeeding sindromu, če je že mogoče kdo slišal, to je lahko potencialno smrtonosen pojav in se pojavi, ko oseba, ki je podhranjena, ponovno začne prejemati večje ali pa ustrezne količine hrane. Se pravi, tukaj gre za en tak velik paradoks, ne, mislili bi, da bo to pomagalo, ne, da samo spostavimo neko normalno hranjenje oziroma čim hitreje, čim večjo, lahko pa to osebo zelo pomembno ogroža. Ker ko oseba dlje časa ekstremno strada, se lahko zgodijo spremembe oziroma se zgodijo spremembe v telesu, a ne, zmanjša se proizvodnja inzulina, povečajo se stresni hormoni in tako dalje. In ko oseba ponovno začne jesti, se proizvodnja inzulina v bistvu tako hitro poveča, ker si želi, da bi presnovila tista hranila, ki so prišla v telo. In to lahko potem povzroči nenaden padec ravni kalija, magnezija, fosforja in tako naprej v krvi in
te zadeve so pa ključne za normalno delovanje organov, a ne za normalno delovanje srca, mišic, živčnega sistema. Tako da tukaj moramo res izredno paziti. Po domače, ne, ko oseba na hitro spostavi take spremembe, da vnaša hrano v telo, se naredijo oziroma zgodijo spremembe v ravni tekočin, elektrolitov v telesu in telo se zelo stežava prilagaja temu nenadnemu vnosu hranil. Zato je potrebno tako hudo podhranjeno osebo skrbno pa pod nadzorom postopoma hraniti. Ja, to je glede anoreksije, potem imamo bulimijo nervozo. Zdaj pri bulimiji nervozi, to se pa osebi navzven načeloma ne bo videlo oziroma ne bo tako hitro videlo, da trpi za bulimijo nervozo. Zaradi tega, ker so pa tukaj posameznice, ki so spet bolj tvegana skupina kot pa moški posamezniki, bodo imele normalen indeks telesne mase, se pravi navzven bo imela čisto tako normalno po izgledu zdravo postavo, primerno za njihovo višino, za njihovo starost, pač zgledajo čisto normalno, zgledajo zdravo ali pa imajo malenkost povišano telesno težo. Zato je tudi toliko nevarno in pa zelo osamljeno. Že tudi pri anoreksiji nervozi, predvsem pa tudi pri bulimiji nervozi, ko govorimo o tem, da oseba v bistvu z to motnjo doživlja te simptome sama, je v zelo veliki stiski in pa še navzven se nekako ne vidi, kako trpi. A ne? Tako je v bistvu itak pri vseh duševnih motnjah, ampak tukaj je pa tudi to zelo izpostavljeno. Se pravi, pri bulimiji nervozi pa govorimo o tem, da se izmenjujejo epizode prenajedanja in pa epizode kompenzatornih vedenj. Med kompenzatorna vedenja pa štejemo v bistvu eno tako hudo restrikcijo oziroma omejevanje hrane, lahko sem štejemo tudi bruhanje, jemanje odvajal in tako naprej. A ne, se pravi, kompenzatorna vedenja so tista vedenja, z katerimi oseba želi izničiti, kar je v narekovajih storila z prenajedanjem. Tukaj govorimo o tem, o vzpostavitvi tega začaranega kroga. A ne. Recimo, predstavljamo si, da ena oseba se loteva nove shujševalne diete, kar je nam vsem v bistvu tako zelo že domače, a ne? In je najprej na začetku se pojavi eno tako veliko upanje, ne? Smo kar vzhičeni, smo zelo v upanju, kaj bo ta shujševalna dieta za nas naredila, se veselimo, smo, a ne, pozitivno nekako razburjeni ali kakorkoli, ker vemo, da bomo dosegli neko zmanjšanje števila kilogramov, ki si ga pač zelo želimo. In v začetku je res eno tako obdobje skoraj da medenih tednov, ne bi tak rekel, ko nam gre fajn, ko nekako občutimo, da to, kar delamo, se pravi, ko se omejujemo z hrano, da to nekako pomaga pri zmanjševanju kilogramov. Potem pa, ne, ko nekaj časa to delamo, ko se ekstremno omejujemo, mi s tem stopamo v eno tako polje, ko stradamo telo. In z tem stradanjem telesa, psihofiziološkim, a ne, se odrekamo hrani psihološko, kar je že to v bistvu zelo veliko energije nam požre, a ne, zaradi tega, ker moramo vedno znova odklanjati hrano, zaradi tega, ker se je nam lušta, pa si jo odrekamo, pa vseeno zelo, zelo hrepenimo po hrani. In to v bistvu v nas povzroči eno tako ekstremno volčjo lakoto, ki pa jo potem začnemo na eni točki s težavo regulirati oziroma vedno večkrat se pojavljajo neke možnosti in pa neke take misli, da bi se prenajedali, da bi pojedli vso hrano z mize, da imamo en tak nenasiten apetit. Ne glede na to, koliko pojemo, smo še vedno ful lačni, a ne, to je v bistvu ta ekstremna oziroma volčja lakota. In na eni točki, zaradi tega, ker je naše telo
pametno, ker nam daje vedno več signalov lakote, ker je izstradano in si želi hranil in hrepeni po hranilih, nam daje signale še večje, ne, za lakoto, lakoto, lakoto in na eni točki se mi zlomimo, ker je čisto normalno, da če smo se tako izstradali, da naše, kako bi rekla temu, da naše telo prevzame prevzame volan tega avta, a ne, in se prenajemo. In takrat po tisti epizodi prenajedanja, za katero je pa značilno pri bulimiji, da govorimo o enem takem, o eni taki izgubi kontrole, a ne, tak je občutek, da smo čisto izgubili nadzor nad sabo, da ne vemo več, v bistvu tistem trenutku, sploh nismo prisotni v tistem trenutku, ko se prenajedamo, občutek je skoraj da izven telesni, samo jemo, a ne, zelo hitro, navadno takrat, ko smo sami in pa do ene take točke, ko nas že v bistvu zelo, zelo boli želodec. In ko se na eni točki ustavimo, se pa pojavijo potem občutki krivde, občutki sramu, občutki razočaranja nad sabo in tak naprej. In to, ne, razmišljanje o tem, kaj smo storili, se pa potem stopnjuje do te mere, da želimo na hitro, na nek način izničiti to, kar smo naredili in potem posežemo po tako imenovanih kompenzatornih vedenjih. Ali se stradamo do naslednjega dneva, ali v bistvu gremo takoj recimo teč ali pa dvigovati uteži, ali gremo po odvajala in tako naprej. A ne, se pravi, tukaj se pa potem ta krog sklene, ker potem se zopet pojavi želja potem, da bi shujšali, a ne, in potem je ta krog tudi sklenjen. Se pravi, pri bulimiji so ta kompenzatorna vedenja zelo tista, ki so v ospredju. In tudi, kadar se lotevamo zdravljenja, je pomembno, da se vzpostavijo redni, tudi uravnoteženi, ampak predvsem redni obroki, a ne? Ker velikokrat se oseba recimo strada čez dan in itak je čisto normalno, da potem zvečer enostavno ne zmore več, ker nima več tiste volje, a ne? Oziroma tukaj tudi ta volja pa motivacija, ne, to ni pravi način gledanja na situacijo, zaradi tega, ker je normalno, da ti nimaš volje pa motivacije vzdrževati te restrikcije, ker je nemogoče, ker telesu ne daš dovolj hranil in telo je izstradano in te prosi za tisto hrano, ki jo zelo, zelo potrebuje, zato, da lahko ti normalno funkcioniraš, pa zaradi tega, da lahko tvoji organi, mišice normalno delujejo in tako naprej. Tukaj smo mogoče malo zašli, ampak se mi vseeno zdi pomembno, da ta krog poznamo. Obolevajo pri bulimiji nervozi nekje od 1-2% posameznikov, se pravi malo več kot pa pri anoreksiji. In pa tukaj čez časa, ne, tako pri bulimiji kot tudi pri kompulzivnem prenajedanju, se pojavlja bistvena na taka motnja v signaliziranju leptina. To je pa hormon za sitost. Ampak mogoče bi o tem še malo kasneje, da ne bomo tukaj preveč zašli. Komplikacije, ki se lahko pojavijo pri bulimiji nervozi, je to, da govorimo o velikem elektrolitskem neravnovesju, zaradi tega ne, ker se enkrat stradamo, potem zopet prenajedamo, potem zopet poskušamo ta hranila spraviti iz telesa in to je za v bistvu telo in za naše duševno zdravje je zelo izčrpajoče in naporno. Pojavijo se lahko tudi težave z srcem, aritmije, srčne odpovedi, zmanjšan krvni pritisk, znižan srčni utrip in tak naprej, dehidracija, predvsem zaradi bruhanja. Pri posameznicah in posameznikih z bulimijo se lahko pojavi tudi v bistvu ena taka po obrazu lahko včasih vidimo pri posameznikih, da imajo oziroma trpijo za bulimijo, ker imajo malo poudarjene te žleze slinav, ki se pravi na vsaki strani obraza je malo zaotečeno. Ne? Pa potem lahko tudi hitro prepoznamo oziroma predvsem zobozdravniki lahko bulimijo eni izmed prvih prepoznajo, zaradi tega, ker pojavlja se na tako erozija
zob, zaradi tega, ker če oseba pogosto bruha, se tista kislina želočna ne pozna potem, oziroma potem se pozna, da so zobje, tako da bi bili malo nakrhani, ne, oziroma razjedeni, bom rekla. Potem tudi težave s prebavo so tukaj zelo pogoste. Kislinski refluks, bolečine v želodcu, napihnjenost, lahko se pojavi tudi natrganost požiralnika zaradi bruhanja, pa tudi razjede v ustni votlini, razbarvanost, občutljivost zob, izpadanje zob tudi. Se pravi, ja, izgleda, kot da so zobje malo okrušeni, načeti. Načet je pa tudi menstrualni ciklus, zmanjša se libido, zmanjšanje pa libido seveda tudi pri anoreksiji nervozi. Ok, potem imamo pa še kompulzivno prenajedanje. To je pa v bistvu kar zelo podobno kot pa bulimija, samo da ni, se pravi, pojavljajo se te epizode prenajedanja, ker ima tudi oseba občutek izgube kontrole nad tem, koliko hrane poje, kaj poje, ni pa potem teh kompenzatornih vedenj po prenajedanju, se pravi, oseba potem ne gre telovaditi oziroma se omejevati ali kakorkoli, da bi izničila to prenajedanje, ampak se potem zopet pač pojavi čez čas. Prenajedanje in zopet, kar pomeni tudi, da je potem logično, da govorimo pri kompulzivnem prenajedanju o posameznikih, ki imajo povišano telesno težo, lahko pa tudi v bistvu nekje pač normalno, ampak navadno pa povišano. Prevalenca je nekje od 3-5%, tako da tukaj je najvišja od moten hranjenja. Pri motnja hranjenja je pomembno tudi povedati to, da vplivajo na vsakodnevno funkcioniranje, kar pomeni, da imamo zelo velike težave v odnosih, zaradi tega, ker s težavo zdržujemo odnosa, ne, ker nam je toliko pomembno to, kar se za hrano dogaja, kdaj bomo lahko si jo omejevali in recimo, če nas povabi na pijačo, veliko krat odklonimo, ne, zaradi tega, ker pač ne vemo zdaj, a bomo mogli piti kavo, ki ima mleko in mi mleka nočemo piti, ali bi šli v kino pa recimo za prijateljicami, ampak bo potem čudno izpadlo, če jaz ne bom hotela kokic jest in tak naprej. Ne. Zelo veliko takšnega analitičnega mišljenja je prisotnega pri posameznikih z motnjami hranjenja. In velikokrat potem tudi odklonijo razno razna druženja, ker je enostavno prenaporno in jih pa tudi prisili, da so v takšnih situacijah, kjer bi mogli kaj pojesti, kar si pa recimo največkrat ne želijo. Potem se pojavljajo lahko težave v funkcioniranju tudi v službi, v šoli. Oseba nima neke take koncentracije, ne, je v bistvu konstantno razmišlja na hrano in pa težavo tudi nekako vzdržuje pozorno zaradi tega, ker je tudi recimo premalo prehranjena in ji lahko to povzroča težave. Je pa res veliko krat značilno recimo za anoreksijo nervozo tudi to, da so to osebe za samimi petkami, a ne, dokler da ne res motnja napreduje do te mere, da enostavno niso zmožne več nekako vzdrževati takšen uspeh tudi v šoli. Samo na kratko še pa za ortoreksijo. Pri ortoreksiji govorimo o tem, da smo preokupirani z recimo biološko hrano, ne bio-eko hrano, z neprocesirano hrano, z v narekovajih zdravo, čisto hrano. Se pravi, nekako izbiramo živila, s katerimi se bomo prehranjevali, pa so za nas v narekovajih dobra in pa demoniziramo živila, ki so za nas v narekovajih slaba. Se pravi, imamo en tak dober seznam hrane in pa slab seznam hrane oziroma seznam slabe hrane. Na tem seznamu je najverjetneje, ko razmišljate, a ne so kake čokolade, piškoti, kruh, največkrat testenine, tudi mlečnine in tako naprej. Največkrat se potem izloča torej sladkarije, ogljikove hidrate, tudi mlečne izdelke in na koncu oseba nekako ostane z res skopim naborom živil, ki si jih dopusti jest, ki so za njo v narekovajih varne,
Največkrat so to kake zelenjave, pa mogoče tu in tam kakšno meso, na ta način. Zelo posameznika je tudi tak način prehranjevanja in pa nasplošno delovanja zelo omejuje, obremenjuje. Tako da tukaj je pa zelo podobno, v bistvu tudi kot pri anoreksiji, pa se pojavlja en tak strah pred nekimi tipičnimi živili, a ne, kot so glikohidrati in tako naprej, kar smo že našteli. Pri bigoreksiji tukaj pa govorimo o tem, da največkrat pa pravzaprav prizadane moški spol in tukaj gre za to, da so zelo preokupirani oziroma obsedeni za pridobivanje mišične mase, imajo občutek, da morajo telovaditi, da si želijo ne pridobivati isto mišično maso in veliko krat pride to tako daleč, da recimo so v fitnesih vsak dan po 2, 3, 4 ure, ne glede na svojo utrujenost, tako psihično kot na fizično, tudi v bistvu zelo gledajo na to, nekako se prehranjujejo, da bo mišična masa kar se najbolj okrepila. Nikoli ni dovolj, a ne, tukaj velikokrat rečemo, da je to v bistvu nekakšna obratna anoreksija, ker pri anoreksiji posameznicam nikoli ni dovolj, ne glede na to, koliko suhe so, še vedno bi lahko bile še bolj, še bolj. Pri bigoreksiji je pa ravno obratno, tudi ko so že zelo mišičnati. Ti posamezniki še nikoli ni dovolj, ne, samo še več bi želeli, ker se jim zdi, da še ni dovolj in da nimajo dovolj mišične mase in se dojemajo kot taki vitki, čeprav so zelo mišičasti. Tako da to je na kratko to. Motnje hranjenja tudi niso isto kot pa motnje prehranjevanja ali pa prehranjevalne motnje ali kaj takega. Ne, veliko krat to, te izraze slišim, ampak to ni eno in isto. Ampak tukaj ne bi preveč v to zahajala, da ne bo uvod predolg. Še ena taka osnova, preden res gremo potem na vprašanja. Velikokrat se pojavlja razmišljanje, kakšna je pa razlika med motnjami hranjenja in čustvenim hranjenjem oziroma čustvenim prenajedanjem. Zdaj vedeti moramo, da naše hranjenje se pojavlja na enem takem spektru oziroma na eni taki dimenziji. Na eni strani imamo take prehranjevalne vzorce, kjer smo zelo sproščeni, neobremenjeni, smo zelo spontani, a ne, razmišljanje na hrano, to nas ne obremenjuje. Nekak jemo takrat, ko smo lačni in takrat, ko postajamo lačni, nekak bolj razmišljamo na hrano, potem, ko se najemo, imamo en čas mir, pa lahko z veseljem počnemo druge stvari, se družimo, klepetamo, gremo na izlet in take zadeve in potem zopet, ko postajamo lačni, se osredotočamo bolj na hrano. Tako da to lahko vidimo, da je res en tak sproščen odnos, da nas nič ne vrže iz tera, tudi če smo najprej mislili, da bomo šli v Mehiško, pol pa reče prijateljica, da bi raj šla v Kitajsko nekaj pojest, tudi če se nam ne zdaj fulušta Kitajske, pač nismo glede tega obremenjeni, bomo tam že našli nekaj takega, kar nam bo všeč. Medtem ko, a ne na drugi strani, na drugi skrajni strani tega spektra imamo pa potem tiste motnje hranjenja, o katerih smo govorili, a ne. Ko se zelo obremenjujemo, zelo analiziramo, če nas povabi ena prijateljica v kino, naše misli zatavajo na način, a ne, ok, zdaj moramo iti v kino, se pravi, to pomeni, da bomo mogli jesti kokice oziroma, da bo ful čudno, če ne bomo vzeli kokic, ker prijateljica jih bo zihar jedla, če si bom jaz zraven prinesla recimo oreščke, ki si jih načeloma dovolim jesti, bi bilo to, verjetno bi to zgledalo čudno, prav tako pa ne smem pojesti več kot 4, pa a bom zdaj res gledala, da bojo 4 ali bom recimo pozabila, pa bom pojedla 5, a ne, na tak način ti posamezniki zelo analizirajo in to je tudi zelo izčrpajoče pri motnjah hranjenja, zaradi tega, ker vedno razmišljamo o tisoč in enem scenariju, ko nas nekdo recimo samo povabi na pijačo, kaj vse to za sabo potegne, pa bi si recimo želeli s tisto osebo družiti, ampak nas je toliko strah, da bomo izpostavljeni, ne vem, možnosti, da bomo mogli piti kavo, ker ima pač kava, recimo, če jo vzamemo z mlekom zraven, pač mleko, ki ga mi drugače ne jemo oziroma ne pijemo, a ne, tukaj lahko vidimo, da
je res eno tako zelo obremenjujoče stanje, obremenjujoče razmišljanje, nezdrav odnos do hrane nasploh in to je pač na tisti drugi strani spektra. Vmes se pa pojavlja zopet, a ne, lahko malo bolj težimo k tem patološkim načinom hranjenja in je za nas pač značilno, da nas tu pa tam kaj vrže iz tira. In vedeti moramo, da se v posamezniku, v posameznikovem življenju vsakega izmed nas pojavljajo kdaj kakšni dogodki, kakšni sprožilci za to, da mi tudi drugače jemo. Recimo, če smo mi soočeni z smrtjo bližnjega, gremo recimo z enim fantom narazen, imamo slab dan v službi, nam je dolg čas ali karkoli od tega, to ti dogodki oziroma ti sprožilci v nas sprožajo malenkost drugačen apetit in to je čisto normalno, da mi zaradi čustev na malo drugačen način tudi jemo. A ne, velikokrat vemo, da če smo soočeni z smrtjo, da pač nimamo takrat apetita zaradi tega, ker smo v čisto drugačnem stanju in to je v bistvu za tisti čas normalno, a ne, za tisti kontekst je tak način spremembe apetita, ker v bistvu pričakujemo ga, a ne. Tako da s tem ni tudi nič narobe, dokler pač ne pridemo do tistih ekstremnih različic, ko jim pa res rečemo motnje hranjenja. Tako da vsak izmed nas se ob različnih čustvenih stanjih pač srečuje z spremembo apetita. Ampak razlika v tem, a nekdo se recimo prenajeda čustveno ali pa govorimo o motnja hranjenja je kompulzija. Kompulzija pomeni, da ima oseba občutek, da s tem ne more, s takimi vedenji ne more nehati, da si z njimi ne more pomagati, da si ne more pomagati. A ne? Enostavno, ona ima takšne močne, vsiljive misli, da ne sme jesti ali pa da ne sme jesti tiste določene hrane, ker se je kar zdi, da če jo bo pojedla, bo katastrofa, da bo konec sveta, da bo umrla, a ne? In v tem je ta catch. A govorimo samo o nekem čustvenem hranjenju oziroma tudi tu in tam epizodama nečustvenega prenajedanja ali pa potem o motnjah hranjenja. Ker tudi recimo eno tako čustveno prenajedanje je manj intenzivno kot pa prenajedanje v smislu moten hranjenja, ne recimo bulimičnih prenajedanjih. Ko se mi čustveno prenajedamo, a govorimo o tem, da pač čez dan pojemo več ali pa da imamo tudi eno tako obdobje v dnevu, ko res pač pojemo malo več kot pa na tipičen drug dan, ampak ni toliko intenzivno, ni toliko močno, da nas na koncu res ful boli želodec, a ne potem nimamo nekih takih hudih občutkov krivde, občutkov sramu in pa ni tistega občutka izgube kontrole oziroma nadzora nad tem našim hranjenjem. To je tukaj ključno, se pravi občutek izgube kontrole in pa kompulzija oziroma občutek, da s tem vedenjem ne moremo prenehati in da si ne moremo pomagati. Ti dve stvari sta nujni za razločevanje tega, a govorimo o dejanski motnji hranjenja ali pa govorimo o nekem takem čustvenem prenajedanju, a ne? Ker je prostor za izboljšave, ni pa to na tak način, da bi nas pač zelo obremenjevalo v vsakodnevnem življenju in bi res potrebovali okrevanje, psihološko podporo, psihoterapevtsko, medikamentozno podporo in tako naprej. A ne? Tako da tukaj je ta razlika. Jaz upam, da je to na nek način zdaj bolj jasno. Ok, zdaj pa mi gremo končno v naša vprašanja. In prvo vprašanje se glasi. Zanima me, od česa vse je odvisno, da pride do nastanka motenj hranjenja? Ful dobro vprašanje. Sklepam, da niso samo socialna omrežja. Hvala za odgovor. Ja, hvala za odlično, odlično vprašanje.
pri motnjah hranjenja mi ne moremo reči, aha, zdaj je pa to krivo, da je prišlo do anoreksije. A ne, ne moremo s prstom pokazati na en faktor, ampak gre za to, da se prepletajo različni faktorji. Govorimo o biopsihosocialnem modelu, zdaj to se mogoče malo kompleksno sliši, ampak to gre pač za, tukaj gre za to, da biološki faktori so tisti, ki doprinesejo k temu, da lahko motnja hranjenja nastane, potem tudi psihološki in tudi socialni in preplet vseh teh treh poveča tveganje za to, da bo nekdo pač razvil ali anoreksijo, bulimijo in kaj drugega. Se pravi, biološki faktori, genetski faktori, potem neke pač take genetske predispozicije, ki jih imamo v okolju, včasih tudi recimo zapleti pri porodu, zapleti v nosečnosti. Ko nas je mama, a ne, ko je bila noseča z nami, potem psihološki, kakšen način, kak temperament imamo, kako osebnost imamo, je za nas značilna recimo ena taka bolj perfekcionistična osebnost, bolj rigidna, bolj toga osebnost, da se zelo stežavo prilagajamo nekim spremembam, da se nam zdi, da nas stvari hitro vržejo iz tera, da smo zelo podvrženi recimo stresnim situacijam oziroma zelo hitro smo v stresu, a ne, da nismo tako odporni na različne stresorje. Potem tudi recimo osebnost na način bolj impulzivne osebnosti. To pomeni, da se na hitro nekaj odločimo in hočemo točno tisti čas in takoj, a ne. Take zadeve. Potem pri socio, se pravi socialni model oziroma socialni faktorji, tukaj govorimo pa o mikro in makro socialnih faktorjih oziroma okolju, se pravi, kakšna je dinamika bila v družini, na kak način smo mi med sabo komunicirali, kako smo v družini reševali konflikte. Potem, a je tudi recimo kdo v družini, to pa spada tudi še pod biološke faktore, sem se slučajno spomnila oziroma biološke, se pravi, a je kdo v družini tudi se srečeval z motnjo hranjenja, ne, da bi lahko to teklo znotraj našega sorodstva. Na kak način je, ne vem, sorojenka ali pa mama ali pa oče imel odnos do hrane, kako se je pogovarjalo glede hrane v družini, a smo bili kdaj kaznovani ali nagrajeni z hrano. Vse to vpliva tudi tukaj, potem pa tudi, a ne, makro okolje je pač kultura, zdaj, ki jo imamo, a ne, to si pa ti omenila, socialna omrežja, Instagram, primerjanje, potem ta vpliv pač Kardashianovih, Jennerjevih in pa drugih nekih vplivnic, nek vpliv idealnega telesnega tipa današnjega časa, kulture hujšanja, kulture fitnessa, a ne, in takrat se pa potem pojavlja eno tako primerjanje, ki pa je lahko tudi zelo, zelo destruktivno. Veliko krat se pojavlja recimo tudi kot en tak velik faktor tveganja zloraba ali spolna zloraba, ki je predvsem veliko krat povezana z bulimijo, sicer pa tudi ostalimi motnjami hranjenja in pa tudi seveda fizična, čustvena zloraba. Tako da to so tudi eni taki faktorji tveganja, ki lahko vplivajo na to, da imamo pač večje tveganje za razvoj te motnje. Kar pa potem lahko vzdržuje motnjo hranjenja, so pa komentarje strani drugih, o, kak si shujšala, kak ti paše, a ne. Na tak način se mi dobesedno hranimo s temi komentarji in nam to še samo krepi naš razvoj motnje hranjenja oziroma motnjo hranjenja, če je že v polnosti razvita. Druge stvari so tudi to, da imamo pač vedno bolj takšno samopodobo, ki je vezana na izgled našega telesa, potem to vaganje hrane, vaganje sebe, merjenje sebe, trekanje kalorij, potem obkroženost z ljudmi, ki imajo podobne aspiracije, želja, ne, po hujšanju. Potem ta, ne, tudi what I eat in a day se je zdaj v zadnjem času zelo primo, ne, in tukaj velikokrat tudi vidimo kakšne bolj tendence moten hranjenja pri kakšnih posameznikih, ampak se to glorificira, ne, teda to vse nekako vpliva, doprinese k razvoju
motenj hranjenja. In pa še nekaj bi tukaj jaz povedla. Predstavljajte si eno posameznico. To zgodbo sem mimo grede oziroma zgodbo razlago sem ponudila tudi na podcastu, kjer sem bila glih zadnjič gostja. Gostila me je Anja Kikl, tako da na njenem podcastu sem o tem že tudi nekaj spregovorila. Če koga zanima, si lahko še to pogleda mimo grede. Se pravi, zdaj pa k temu. Predstavljajte si eno dekle, ki je v 9. razredu osnovne šole, ima same petke, a ne? In potem se zgodi ta prehod, ki je prehod v srednjo šolo, ki je tudi veliko krat trigger oziroma sprožilec, a ne, ti prehodi vedno iz osnovne šole v srednjo ali pa iz srednje na faks, ko gremo od doma in tako naprej. Ti prehodi so veliko krat triggeri tudi za razvoj motnje hranjenja. In če si predstavljamo to posameznico, ona pride potem v srednjo šolo in tam je več svobode, tam se zgodijo velike spremembe, a ne, čisto drugačno okolje, sošolci so drugi, pričakovanja družbe so druge, večjo svobodo imamo, več časa imamo, okolje je bolj nepredvidljivo in če v tistem času mi nimamo ene take zelo stabilne osebnostne strukture oziroma ene take stabilne identitete, da vemo, kdo smo, kakšne vrednote imamo, da smo trdni v tem, kdo smo, se lahko pojavi ena taka razpokica v tej naši celoti identitete. In to razpoko lahko zapolni katera od motenj hranjenja. In kako vemo, da se je to pri nas zgodilo? Zaradi tega, ker ti posamezniki, ko potem okrevajo že od motenj hranjenja, se velikokrat pojavi skrb, da ne vejo, kaj so brez motnje hranjenja. A ne, ta, se pravi, motnja hranjenja se veže na to identiteto. Ne vejo, kdo so brez nje. Ko okrevajo to motnjo hranjenja, pogrešajo. A ne, nek tak način, da ne vejo, ne poznajo se brez tega. In to je lahko tudi zelo, zelo nevarno. A ne, čisto tak mimo grede sem še hotela to dodati. Se pravi, smo odgovorili na vprašanje. Ja. Drugo vprašanje. Pozdravljena. Imam težave z čustvenim prenajedanjem. Kako se tega rešiti? Ko pride težava, v zelo kratkem času pojem oziroma zbašem celo čokolado in potem se počutim zelo slabo. Imam pa tudi zelo slabo samopodobo o sebi. Hvala za odgovor in lep pozdrav, Petra. Hej, Petra, ful hvala za tvoje čudovito vprašanje. Je pa res, da imam jaz zate še zdaj še več vprašanj, a ne? Ker imam zelo omejeno število informacij. Jaz bi ti rekla, da premisli pri sebi, kakor smo prej govorili, a pri tebi gre takrat, ko pride do čustvenega prenajedanja, kakor si se sama izrazila, a pride do teh občutkov, da se ne moreš nadzorovati, ko poješ celo čokolado. A ne, ti si napisala celo čokolado, se pravi, ker tukaj je tudi, a ne, razlika, govorimo, ne vem, o tisti kilski milki, naprimer, ali pač govorimo recimo o Kinder Bueno to. A ne, tako da tukaj je ena taka velika razlika, a se ti zdi, da v kratkem času poješ res velike, velike količine čokolade in imaš zraven en tak občutek, da se pri tem ne moreš nadzorovati, da si ne moreš pomagati, a ne, na tak način. Ali pa gre tukaj pač samo za to, da, kakor si omenila, pride en problem, ena taka težava ali pa en stresor in se takrat zaradi tega pač zatečeš k nečemu sladkemu, mogoče da bi tudi malo prokrastinirala, če bi tak rekla, se pravi, da bi malo odložila to težavo, ker ne veš prav, kako se je lotiti in na ta način recimo tudi posežeš po nečem sladkem. A ne? Tako da res imam tukaj res ogromno, ogromno vprašanj, pa tudi to me zanima, a se drugače omejuješ, a si drugače v eni taki restrikciji, da je zate značilno to, da skačeš iz diete na dieto, ker a ne v takem primeru bi ti pa svetovala, da, da uvedeš ene take redne obroke na mogoče 3-4 ure, da so obroki dokaj veliki, a ne zaradi tega, ker je potem tudi
manjša možnost, da prihaja do nekih takih epizod prenajedanja. S tem najbolj učinkovito epizode prenajedanja tudi rešimo, by the way, se pravi, da uvajamo res ene take redne obroke. Ampak omenila si pa tudi, ne, da imaš zelo slabo samopodobo o sebi, tako da me pol zanima, se recimo potem, ko poješ celo čokolado, so res tisti občutki nekega sramu, občutki neke krivde prisotni, a si recimo tisto celo čokolado pojedla nekje na samem, a ne? To so vsi neki taki pokazatelji, da mogoče gre tukaj za tisto ali kompulzivno prenajedanje, a ne, kar pol je zopet spet odvisno, ali potem se lotevaš tudi kakih kompenzatornih vedenj, to pomeni, kakor smo pregovorili recimo, da telovadiš, da bi izničila pač to prenajedanje ali pa se stradaš in tako naprej. Tako da vrnila sem ti odgovor za še več vprašanji, ampak tukaj je res ključno, da se to vprašaš, da to razčešeš, ker če boš ugotovila, ne, da pri tebi v bistvu gre za eno tako prenajedanje, ki je del motenj hranjenja, kjer izgubiš ti občutek kontrole, kjer si ne moreš pomagati, da ne bi se prenajedala in da se to v bistvu pogosto dogaja, recimo, ne vem, enkrat na teden, dvakrat, trikrat na teden, in da te to v bistvu omejuje potem tudi pri vsakodnevnem funkcioniranju, da cel čas razmišljaš na hrano, a ne, da se ne zmoreš osredotočiti na karkoli drugega, da se zaradi tega tudi manj recimo družiš in tako naprej, potem imaš problem, a ne, potem tukaj res govorimo o kateri izmoten hranjenja in bi bilo nujno tudi, da poiščeš eno tako strokovno podporo, da greš bodi si recimo družinskemu zdravniku, poveš, kaj se ti dogaja, pa potem prosiš za eno tako dodatno psihološko pomoč, lahko greš v center za krepitev zdravja, kjer imajo tudi delavnice na to temo oziroma ti lahko ponudijo kakšno brezplačno svetovanje ali pa greš po privatnih poteh, a ne, se mogoče zatečeš kakšnemu strokovnjaku z področja duševnega zdravja, ki se z temi stvarmi dogaja in lahko tudi ukvarja in lahko tudi skupaj prediskutirata in rešita ta tvoj problem. Sicer pa, se pravi, ja, če imaš, se srečuješ z restrikcijo čez dan, najprej to uvedi, se pravi, redne obroke, tudi redne prigrizke vmes, da boš zmanjšala to omejevanje hrane čez dan, ne, in ker če se mi omejujemo čez dan, je potem tudi večja verjetnost, da bo prišlo proti večera ali pa naslednji dan ali kakorkoli do prenajedanja. Tako da najprej to in pa kakšna dodatna podpora in pa pomoč. Lahko pa tudi, a ne, če si napisala, ko pride težava, da v kratkem času potem poješ celo čokolado. Zdaj, če za tebe niso značilne te stvari, ki sem jih opisala, ampak samo, da v časih stresorja posežeš po nečem sladkem, se pa lahko tudi nekako opremiš ali pa pripraviš na to, da ko pride ena taka težava, da posežeš po drugih načinih tolažbe ali pa samo pomirjanja, če bi tak rekla, in to je recimo, da v tistem času raje pokličeš kako prijateljico pa z njo prediskutiraš to težavo ali si zapišeš težavo na papir pa poskušaš doreči recimo, katere so vse možnosti, da jaz rešim to težavo in izbereš potem najboljšo, pa jo začneš počasi reševati in tako naprej. A ne, zdaj, če pa gre tukaj res za eno tako težavo, ki je del motenj hranjenja, boš pa te strategije zelo stežka uporablja, ne, ker gre v bistvu tukaj za eno tako prisilno vedenje oziroma eno tako vedenje, kjer si ti ne moreš pomagati in takrat je boljše in tudi primerna rešitev to, da se zatečeš k strokovnjaku. Jaz upam, da sem ti s tem lahko odgovorila, če imaš še kakšno dodatno vprašanje, me pa prosim še pocukaj. Ok, tretje vprašanje. Kako se znebiti obremenjevanja z hrano? Slaba vest, vse mora biti v narekovajih zdravo in raje torej sproščeno, uravnoteženo sprejemati vso vrsto hrane. Zdaj to tretje vprašanje se pa
je pa zelo podobno tudi četrtemu in petemu, da bom nekako vse tri prebrala, pa jih bom potem poskušala skupaj nasloviti. Četrto vprašanje je, sem pridobila zdravo težo, več jem, ampak še vedno gledam, kaj pojem, se silim s telovadbo, me je strah določene hrane, kaj narediti? Potem peto vprašanje pa je, ali lahko rečemo, da smo odvisni od sladkorja in kako prepričati možgane, da ne posežemo po sladkem, ki potem vodi v prenajedanje. A ne? Zdaj, ta vprašanja so si v bistvu iz večjih vidikov kar precej podobna. Ok, se pravi, tukaj že vidimo, a ne, eni taki pokazatelji, da se formira negativen odnos do hrane oziroma potencialno tudi motnja hranjenja, a ne? Da je obremenjevanje za hrano. Mogoče se pri tebi pojavlja to, da ves čas razmišljaš na hrano, a ne? Temu se reče preokupiranost z hrano, z obroki, da se pojavlja slaba vest, kakor si omenila, da mora biti vse v narekovajih zdravo. A ne? Tukaj že vidimo, da govorimo mogoče o njih takih ortoreksičnih tendencah in da, če recimo ne ješ zdravo v narekovajih, a ne pri kakem obroku, se pravi tista svoja varna živila, po katerih si dopustiš posegati, da se pojavi potem slaba vest, da se pojavi ena taka tesnoba in tak občutek krivde. In to niso dobri znaki, a ne? Sprašuješ recimo, kako potem uravnoteženo sprejemati vso vrsto hrane. Kakor pri prejšnjem vprašanju bi tudi tebe spodbudila, da si poiščeš eno strokovno pomoč, da greš ali k družinskemu zdravniku, ali v center za krepitev zdravja, ali pa da posežeš po privatnih možnostih, ker tukaj bi bilo zelo dobro, da se na tej stopni začne stvari bremzati, ustavljati in pa da zaideš res v tisto svoboden odnos do hrane zopet, a ne, da se ne bi še naprej to razvijalo oziroma krepilo. Potem bi jaz tukaj rekla, da bi bilo zelo dobro postopno izpostavljanje prepovedani hrani. Jaz se z mojimi strankami zelo pogosto to naredim, recimo, če je nekoga strah jesti čokolade, da naredimo prav to, na svetovanje prinese eno svojo prepovedano jed, recimo, da je to Milka čokolada, jo dama na mizo. In potem postopno se temu izpostavljama. Mogoče se en dan o njej samo pogovarjama, en dan jo gledama, jo malo obračama, jo ima stranka v rokah, jo malo gleda, ne? Potem jo odprema. En dan, ko je pripravljena, mogoče isti ali pa naslednjič, ne? Jo vzame v roke. Pusti, da se ji v rokah stopi, a ne da vstopi v tisti stik z hrano, zato ker tukaj se lahko pojavi v bistvu takšno obremenjujoče nekako prepričanje oziroma en tak hud strah pred to hrano in je že strah nas, recimo jo primiti v roke, pa dopustiti, da se tisti sladkor v naših prstih raztopi, a ne. Tako da pač to je naslednji korak, potem jo lahko recimo že povohaš, če si to dopustiš in pa na koncu tudi daš v ustah in pa okusiš, a ne. Najprej recimo en grižljaj, potem pa na koncu tudi celo vrstico. In to je to postopno izpostavljanje hrani, samo da ti vidiš, da se ne bo nič kaj takega zgodilo, a ne, ko ti tisto čokolado poješ. Večkrat se pojavljajo eno tako prepričanje, da bomo nekontrolirano začeli pridobivati na teži, če bomo jedli neko določeno vrsto hrane ali pa nasplošno jedli hrano. Ampak vedeti moraš, da to ni res. Ne moreš nekontrolirano se začeti rediti, če si dopustiš neko hrano zopet vnesti v jedilnik, recimo. A ne? Tako da tukaj je to pomembno, da veš, da od enega grižljaja čokolade se ne boš zredila in da prenehaš enačiti v bistvu recimo sladke prigrizke z tem, da bojo nekontrolirano kilogrami tudi poskočili. Večkrat se recimo pri kognitivno-vedenskih psihoterapijah tudi lotevamo na tak način tega, da se pravzaprav posameznika vaga,
a ne na recimo srečanjih, zaradi tega, ker ko posameznik začne vnašati vso vrsto hrane v svoj jedilnik nazaj, lahko na tak način, ko se ga postopoma potem tudi vaga, ta posameznik vidi, da ne pride do nekontroliranega poskoka v teži, ampak da lahko tudi to nadzoruje, a ne pa v bistvu regulira, da grejo temu primerno, recimo, če ima anoreksijo, da grejo kilogrami temu primerno tudi gor, da ne pride do tega, da kar čez noč pridobiš 10 kilogramov, a ne. V bistvu sploh ni tako enostavno pridobivati na kilogramih, ko smo enkrat že tudi v tako recimo nizki teži. Tako da mimo grede je to postopno izpostavljanje hrani in pa potem naslavljanje tvojih prepričanj, strahov, dvomov v povezavi z hrano. Se pravi, mi imamo različna prepričanja, ne, in misli, ki se nam porajajo v glavi in te naše misli niso 100% resnica. So samo neke misli, a ne, ki pač se tu in tam pojavijo v naših možgančkih. In recimo na psihološkem svetovanju tudi prepoznavamo različna prepričanja. Pogosto se pojavi recimo moram biti suha, da bom srečna ali uspešna. Ali pa noben me ne bo imel rad, če bom debela. Ne bom našla fanta, če bom debela. Ali pa zredila se bom, če bom jedla čokolado. A ne? Take stvari in taka prepričanja. In zdaj, če recimo vzamemo prepričanje, če se tudi pri tebi pojavlja, ne, to boš pa ti raziskovala pri sebi, kakšno prepričanje se pri tebi pojavlja, pa ga lahko na ta način sledeč tudi sama razdelaš. Če nekdo reče, moram biti suha, da bom srečna ali uspešna, bi lahko jaz tukaj vprašala, a je to res, da suhost oziroma vitkost garantira sreča? Koliko procentov ti dejansko verjameš te misli? Ja, mogoče se ti ta misel res pojavlja, ampak a je 100% verjameš? Pa tudi, če ti rečeš recimo, ja, 100% ji verjamem. A se ti zdi, da bi rekla, a obstaja vsaj, ne vem, 10% možnosti, ali pa 5%, ali pa procent, ali pa 0,5%, da ti poznaš koga, ki je suh, vitek, mogoče tudi, da je ena posameznica, ki je lepa, ki je vitka, pa je vseeno nesrečna, pa je vseeno taka kisla, pa ji nič ne paše. Ali pa, a mogoče poznaš koga, kakšno punco, ki je suha, pa vseeno ni uspešna v šoli. Ali pa kakšno žensko, ki je vitka, pa ni uspešna v življenju. Ali pa poznaš koga, ki je normalne postave, ali pa celo, a ne, da je malo obilnejši, pa je večino časa zelo pozitivno razpoložen, dobre volje, ima spontan tak odnos do hrane, recimo. Ali pa nekoga, ki je normalne postave, pa je zelo uspešen v življenju. A ne? In na tak način se malo igramo z temi prepričanji pri psihološkem svetovanju. A ne? In lahko potem zopet, če verjamemo misli, a ne, moram biti suh ali pa suha, da bom srečen oziroma uspešen, pa si lahko tukaj nekako pogledamo tudi neke negativne posledice tega, če imamo mi tako trdno prepričanje in se potem vedno omejujemo za hrano, a ne, si ne pustimo jesti ali pa smo v hudi restrikciji. Ok, mi imamo prepričanje, da moramo biti suhi, da bomo srečni, ampak hkrati mi, da držimo tisto v narekovajih suhost ali pa vitkost, ves čas razmišljamo o hrani, pretirano telovadimo, nimamo časa za prijatelje ali pa si ga enostavno ne upamo vzeti, se ves čas sekiramo, življenje gre kar mimo nas. Nimamo energije, da bi se z drugimi pogovarjali, nimamo kaj šele energije, da bi se koga drugega zaljubili in pa res izkoriščali življenje, ne, in ga zajemali za polno žlico. In a smo na ta način lahko sploh srečni? In
tukaj se lahko potem tudi vprašamo, od česa je pa odvisna sreča. Kdaj se mi zares dobro počutimo? In večkrat je potem odgovor, recimo, dobro se počutimo, ko se družimo, ko imamo dobre odnose, ko smo v bližini družine ali pa prijateljev, ko smo v naravi, ko se sprehajamo, ko počnemo različne stvari, ko imamo kakšne hobije, ustvarjamo, plešemo, ko skrbimo zase in tak naprej. Se pravi, to so tiste stvari, ki nam lahko dajo srečo ali pa zadovoljstvo ali pa nas polnijo. Ko pa mi pridemo tako daleč, da enačimo suhost pa srečo in samo stremimo k neki vitki postavi, ki je v resnici nedosegljiva, ker je vedno potem, ko jo dosežemo, želimo manj pa manj. Ali pa je ne moremo zdrževati na neki točki, ker je pač taka vitkost, ki je nezdružljiva z našim telesom, z našo genetiko, potem trčimo ob to, da smo nesrečni, da smo nezadovoljni, zato ker ne moremo tistega vzdrževati, ker je za nas nemogoče in ker je preveč naporno in pa pretirano potem ne moremo v bistvu živeti tistega življenja, ampak samo gledati na to, kaj pojemo. To pa res ni sreča in na tak način res nikoli ne bomo mogli biti zadovoljni ali pa uspešni. Tako da to je recimo en tak primer teh prepričanj, ki nam lahko koristijo in za to tvoje vprašanje in pa potem tudi za mislim, da za četrto vprašanje, ko je oseba vprašala, se pravi, da jo še vedno strah določene hrane, še vedno gleda na to, kaj pojest, da se sili s telovadbo in tako naprej. Tako da tukaj se pojavljajo navadno takšna prepričanja in na tak način lahko to tudi vadimo. In pa to postopno izpostavljanje hrani. Vedno, ko pride do straha v povezavi z določeno hrano, naslavljamo takšna prepričanja in pa potem tudi to, da se izpostavljamo te hrani postopoma in pa na način, ki nam je ok. Če se res zelo, zelo bojimo čokolade, bo mogoče samo pogovor o čokoladi ali pa o tem, da pogovor o tem, da jo jemo ali kaj takega, je že dovolj nekako tesnoben, tako da se najprej tukaj lotimo, pa potem to stopnjujemo do točke, ko tudi čokolado pojemo. Največkrat je to primerno delati v, na način pač psihološkega svetovanja, da te skozi to res vodi strokovnjak iz tega področja. Tudi to siljenje za telovadbo, pa da še vedno gledaš, kaj poješ, čeprav si pridobila zdravo težo, to je pa to četrto vprašanje. Sem pridobila zdravo težo, več jem, ampak še vedno gledam, kaj pojem, se silim s telovadbo, me je strah določene hrane, kaj narediti. To je podobno kot tretje vprašanje. Ko včasih mi pridobimo zdravo težo, to, da smo mi pridobili težo nazaj, pa da zgledamo v narekovajih na zunaj zdravo, ne pomeni tudi, da se počutimo zdravo. Taki posamezniki veliko krat mogoče še bolj trpijo ali pa trpijo enako močno kot pa nekdo, ko se mu že nadaleč vidi, da ima težave na tem področju. In večkrat telo oziroma večkrat misli ne sledijo telesu. Na zunaj izgledamo zdravo, na znotraj pa se še vedno bojujemo z razno raznimi prepričanji in pa razmišljanjem na hrano in pa takšnimi stvarmi. Tako da tukaj bi bilo potrebno se vprašati, kaj nam predstavlja telovadba, kaj bi se zgodilo, če mi en čas ne bi telovadili, tako da bi tukaj naslavljale tudi tvoja prepričanja. A to, da recimo ne bi kak dan telovadila, kaj to za tebe pomeni, ali pa kaj se bo zgodilo, a bo tukaj prišlo do narekovajih nekontroliranega pridobivanja na telesni teži. Kaj so tista iracionalna prepričanja in pa strahovi, ki jih imaš. In pa potem to vse skupaj naslavljati na tak način, kot sem ga glih prej povedala. A ne lažje je to potem tudi z strokovnjaki delati. Glede petega vprašanja, ali lahko rečemo, da smo odvisni od sladkorja in kako prepričati možgane, da ne posežemo po sladkem, ki potem vodi v prenajedanje. Največkrat, če imamo težave z prenajedanjem, je tak v 99% prisotno tudi to, da smo v hudi restrikciji oziroma omejevanju hrane v vmesnih obdobjih med prenajedanji. Tako da tukaj je potrebno
najprej vzpostaviti redne obroke, in pa šele na tak način ne bomo lahko potem tudi toliko nahranjeni, da ne bo prihajalo do prenajedanj. In v takem primeru boš potem tudi videla, da boš manj potrebovala ničesa sladkega. A ne zaradi tega, ker možgani, če smo mi v dolgo časa v neki restrikciji, si možgani najbolj in pa telo najbolj želijo tiste hrane, ki je visoko kalorična, ki ima zelo veliko sladkorja, ki ima zelo veliko neke energije zapakirane v sebi. In to so navadno sladkarije, ogljikovi hidrati in take stvari, ki so za nas tudi dobre, a ne? Zato ker imajo tudi neke take snovi, ki jih naše telo potrebuje, predvsem pa veliko energije, ker naše telo želi potem zelo hitro nadomestiti tisto izgubljeno energijo, zelo nizko prehranjenost, in to je čisto logičen odziv, a ne? Se pravi, želja ali pa želja po prehranjevanju oziroma prenajedanje je čisto logičen psihofiziološki odziv na našo ekstremno restrikcijo. A ne, če še enkrat to povem, čisto logično je, da se prenajedamo, če smo nekaj časa v restrikciji oziroma se nekaj časa omejujemo pri hrani, ali delno, ali popolnoma. Ker želi naše telo nas na neki tisti točki ohraniti, a ne, ker naše telo vedno stremi k temu, da je v ravnovesju, in za njega je to, da mi gremo iz tistega ravnovesja, neka nevarnost, ogroženost, a ne, in čisto normalno oziroma logično je, da telo želi obraniti tiste kilograme, ki, v katerih se mi drugače dobro počutimo oziroma ki so v nekem rangu dobre teže za nas, za našo genetiko, za našo telo, za naše potrebe, a ne potrebe našega telesa. Tako da ja, tudi tukaj imam v bistvu čisto enaka priporočila, kakor pri tretjem pa četrtem vprašanju, tako da si to še enkrat preposlušaj. Drugače bi pa tukaj še to povedla. Ljudje, vsak izmed nas, ima optimalen rang telesne teže, se pravi en tak razpon kilogramov, v katerem mi najbolje delujemo, optimalno tam funkcioniramo. Se pravi, vsak izmed nas ima ne eno točko oziroma neke specifične kilograme, ampak en tak razpon kilogramov, par kilogramov gor in dol, kjer se mi zelo dobro počutimo, tam lahko najboljše razmišljamo, tam smo najbolj ustvarjalni, lahko delamo druge stvari, a ne konstantno razmišljamo na hrano, ampak smo toliko dobro prehranjeni, da se zmoremo koncentrirati na druge vidike našega življenja, na druga področja, se lahko dobro učimo, imamo energijo za delo, za službo, imamo voljo do druženja, imamo bolj stabilno razpoloženje, imamo libido, a ne, imamo neko željo in pa hrepenenje po spolnosti, imamo pač dovolj energije tudi recimo za telesne aktivnosti, se počutimo kot dovolj močni in tako naprej. Tako da mi najbolj delujemo oziroma najbolje funkcioniramo v tem rangu, najbolj optimalnem rangu za nas. In kakor hitro mi želimo prisilno iti iz tega ranga, ali pač gremo tudi po nesreči kdaj, navzgor ali navzdol, naše telo želi obraniti to ravnovesje oziroma se vedno znova nazaj zateka k temu optimalnemu rangu, ker pač tam najbolje delujemo in tam lahko preživimo in se tudi lahko najbolje v bistvu reproduciramo, a ne? Če smo mi v tistem rangu, smo kot ženske recimo tudi imamo bolj, kak naj rečem, zdrav menstrualni ciklus, smo pripravljene tudi na zanositev, donositev in pa zato, da smo sposobne biti oziroma dovolj, ne, psihofizično pripravljene biti mamce in donositi otroka. Tako da je čisto logično, ne, da želi telo v bistvu v tistem času, če mi gremo pod to mejo, namerno recimo z restrikcijo, vedno znova želi obraniti tiste kilograme in zaradi tega tudi spodbuja naše telo z dodatnimi signali lakote, a ne, to, da bi mi več jedli, da bi več posegali po hrani, zato da bi prišli nazaj v tisti rang. Naše telo je ful pametno, a ne, in dela na tak način v bistvu tako imenovanega termostata že skoraj.
Tako kot imamo mi recimo v dnevni sobi, ne vem, urejeno, da imamo 22 stopinj in kakor pada temperatura pod temi stopinjami, potem začne ali ne vem, pač toplotna črpalka delati, da mi zopet pridemo na tistih 22 stopinj Celzija, kjer se najbolje počutimo. A ne? In čisto tak deluje v bistvu tudi naše telo. Zaradi tega je tudi normalno, da mi ne moremo namerno oziroma da le s težavo silimo telo, da je izven tega ranga oziroma ga le s težavo lahko držimo iz tega ranga. Zaradi tega, ker je v naši genetiki zapisano, kje imamo mi nekak optimalen rang te telesne teže za nas. A ne? Tako da to se mi je zdelo pomembno tudi omeniti tukaj.